Ob sodnikovem žvižgu so zbrani vsi poznani. Neverjetno, žar legenda preseneča s postavitvijo, tri perutničke v obrambi, trije šampinjoni v konici napada. Joj, ne moram več. Ni panike, lahko jaz. Si za šampinjone pečene! Si za šampinjone pečene! In za koga navijamo? Ne zdi srček, gledam. In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki iz Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas. Roke gor za Lidl Plus, hej, hej, hej! Roke gor za Lidl Plus, hej, hej, hej! S plusom na dlani vsak gost prihrani.